Dobar večer in prisrčno pozdravljeni ljubitelji gledališke igre in naših domačih igralcev. Poseben pozdrav namenjam vsem našim gostom, županu občine Moravče, gospodu Milanu Balažicu, evropski poslanki in nekdani Limbarjevi režiserki, gospe Ljudmili Novak, župniku Kancijanu Čižmanu in bogoslovcu Blažu Zorku in seveda vsem vam, dragi obiskovalci, ki ste se odločili, da večer preživite ob pogledu Jurčičeve kozlovske sodbe v Višnji Gori. Leto 2021 je bilo na predlog vlade Republike Slovenije ob 140. obletnici pisateljeve smrti razglašeno za Jurčičevo leto. In Limbarjevi igralci so se že takrat želeli pokloniti pisatelju z uprizoritvijo kozlovske sodbe, a žal jim je koronski čas prekržal načrte. Svojo obljubo pa izpolnjujejo danes, ko nam bodo predstavili to znano humoresko, ki je prevedena že v 12 jezikov in svojim naukom namenjena tako otrokom kot odraslim. To je krajša, šaljiva pripoved, ki je kritična oziroma zbadljiva do slabih navad ljudi, a ni žaljiva. Humornost se izkazuje že v samih likih, ki imajo zelo izvirna imena. Pavle Zaropotaj, Žužnjal, Kašopihar, Gobežel, Slamorezec, Griža in še mnogi drugi, ter v različnih komičnih situacijah. Več vam pa ne izdam, da ne bom ustrelila kakšnega koza. In iz Moravč se torej skupaj z našimi igralci preselimo v Višnjo Goro. Uživajte v predstavi. Da ni umrl. Kaj pa je delal tukaj? V bitki s Turki je bil ranjen. Hotel se je vrniti domov, pa je v gozdu obležal. Tam so ga višnjane našli in mu pomagali, da je ozdravel. Polž je simbol modrosti in ustrajnosti. Zato ga imamo višnjani tako radi. Ja, saj smo tudi višnjani modri in ustrajni. Thank you.
trenutni zbor višnjanskih modrijarkov. Šlomba in podpora našega slavnega mesta in tudi vas, ti usta odpirate in ušesa nastavljate po spoštljivosti, da bi zaslišali, kaj je pravica, katero je Bog poslal. To vas vprašam. Kaj smo se danes brali? Prav bom pa jaz povedal, če od vas ni moč dobiti pametne besede. Brali smo se, da bi nas obili veliki pravdi Kozlovs. Kriterij obtožen za predsodni zbor. A, Drnuljev je kozla lisca. Ja, pa sej brca. Kozla bo sodni zbor poznaje zaslišal najprej pri peli njegovega gospodarja in zagovornika Luke Žadrtuš. Primljene, da naj pripelje kujona na boš. Sedi in molči Andraž Slamorezec. Govori boš, ko bo tožnik. A, to si ti dobil besedo. Lukaš Drnulja? A? Lukaš Drnulja pristopi predčastiti sodni zbor višnjanskih modrijarkov, starešin in sodnikov. Ti mu predsedujem jaz, Pavle Zaropotaj, prvi sodnik in župan. Z našega slavnega mesta, ki je daleč, daleč naokrog znano po slovečem polžu. Pa višnjanskem loncu in o njegovi usodi. Pa v glasoviti češnji, za katero pa ne mori ni črnice ali belice, ker jih otroci vse le zelene pojedo. Naše. Naše ne. Šučin? Morda pa še... Pa o tem daj drugič. Zdaj naj samo višnjansko sodnisko bistroumnost pohvalja. Danes nam je govoriti o pravdi za stran kozla, tukaj navzočega Lukeža Drnulje, in ne popasenega vrta prav tako tukaj navzočega Andraža Slamorešnja. Udobna volja je v Svetem pismu in našem mestu prepovedana, kako je prepovedano podobno dejanje. Pa ni to ti, Lukeža Drnulja in tvoj požrečni kozel. Sedi in molči Slamorežec. Nisem ti še dal besede. Lukeš Drnulja, ime povej. Potem pa še prijime, pa jasno in glasno, da te bodo vsi razumeli. No, no, ne. Bože, kaj ime? Drnulja. Moje ime. Najprej ime. Lukeš. Ime? Drnulja. Jurče Griža, zapiši. Lukeš. Drnulja. Obtoženec izjavi pred sodnim zborom, da so ga krstili za Lukeža, priimek pa je podedoval po očetu starem Drnulju. Starem Drnulju. Za starem Drnulju. Ali poklic? Saj veš. Vem. Ja, kaj pa potem sprašuješ, če veš? Moje je, da odgovarjaš, moje pa, da vprašujem. Kako je župan? Od pomrenja že služim za polnočnega čuvaja. Ja, polnočnega čuvaja. Ali si ti, gospodar kozla lisca, te hudobne kozlovske zveri, ki je zaradi svoje mesene poželjivosti, pregrešne lakote in požrešnosti. Pa zaradi tvoje lenobe in nemarnosti, hotela vse zelje, peso, korenje, čebulo, zvrta Andraža Slamoresca posluhati. Pojesti, potreti in požreti! Molči in se. Zdaj na vrsti Lukeš Drnulja. Moj kozel lisec! Je nedolžen. Ne, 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 ne,
hudega ni mislil. Samo s prednjimi nogami se je vrh plota povzpel. In na vrt Andraža Slavoresca gledal. Če te tvoje oko pohujšuje, ga izderi. Ja. Kako je gledal? S pregrišnim veseljem in veliko poželjivostjo je na moj vrt gledal. V sodnem zboru je prav tako, kakor meni znano, da je hudobna volja v našem mestu prepovedana, kakor je prepovedano hudobno dejanje. Tako je prepovedano. Grešno. Tišina, Višnjanje, sodni zbor bo razsodil tako, kot je v naših zakonih zapisano. Vsi vedo, da smo Višnjani od nekdaj bogabojiči, redoljubni in pravični. Bogabojiči, redoljubni in pravični. Lukeš Drnulja, po poklicu, po nočni čuvaj, povej, kako se je zgodilo. Vsi vedo, da stoji moja hiša ravno sredi Višnjanskega mesta. Res ni prav velika, je pa gostoljubna. Za gajvežna vrata so noč in dan na stežaj odprta stala. Če, kak pesec, mimo pride in mu kaj na um prileti, takoj stopi v vežo, nogo zavzdigne in brž popusti. Tudi ljudje, še posebej ob semanih dnevih, hodijo v mojo vežo, svoje počitke opravljajo. Ampak za te in take grde navade tujih psov in tujih, največkrat kmečkih ljudi, se jaz kdo je kaj in kako ne zmenim. Pa kaj ćeš našo tujih psi, Drnulja? Rajši povej, kako se je zgodilo, da je tvoj kozel poželel zelenjavo s tujega vrta. No, povej, kaj je bilo tvoj poželjši kozel, povej? Poželjivo te buš gre. Lahko bo studi. Ja, prijavimo ga proti korupcijski komisiji. Zaborala, vse lepo po vrsti, da mi nihče ne bo mogel poočitati, da sem karkoli zamolčal. Za te pse je bolj kakor jaz porajtal moj kozel lisec, ki nima lastnega hleva. Zato je kar v veži privezan stav. Kadarkoli se je kak pes uglasil v vežo. Crgal je lisec neusmiljeno svoj motovoz, roge nastavljal in se pripravljal na trg. Iz tega je dostikrat prišlo, da se je kar več psov zbralo v blok lisca in ne prestavljalo, da so višnjanski otroci kar v kup vreli, da še oni dražili ubogega lisca, šakavljali in cokali za Boga svetega. To pameten se bo torej čudil, če je moj kozel lisec pred 6 dnevi in 6 nočmi, ko sem jaz... Ja, kje je bil moj panis, lište krado? V posti si krado, ma zelenje za kozla smukal. Kar počinja smeharno popolne že leto in dan. Zleto! Ko sem jaz počel to, kar mi samo resec po krivici očita, se je kozel lisec izmaknil in me getaje na vz dir bežal pred psi in otroki. Ko pa so liščevi sovrani ubogega bradača nehali drvajsati, si je ta opomogel ravno pred tistim kamenjem, kjer se je nekdaj ta glasoviti polš rodil. Ja, polš! Živa je stalo lišljanje, če se prav sliši in bere, po Božje časti. Po Božje! Tam se je kozel lisec usedel, roge po konci pomolil, ter z bradoma jaje prežvekoval in premišljeval, kam bi šel. Kam bi šel? No, pa je pred seboj zagledal zelenjavni vrt uglednega in spoštovanega meščana Andraža Slavoresca, si ni mogel pomagati. In neka sladka čut
prostosti ga učljamo. Zdaj pa poslušajte, višnjanje, kaj je ta požarišni kozel naklepal? Ja, kaj pa naj bi naklepal? Vrt je bil grajen okrog in okrog z lesenim plotom, 5 pedi in 3 palce visoko. Omerjal je kozel lisec na vse, kako bi noter prišel. S prednjimi nogami se je dvignil na vrh in gledal na vrt. Kako je gledal? Kako je gledal? Kako je gledal? Ja, kako je gledal? Ja, tako, kakor pač vsak kozel gleda na tuji vrt. Pregrešnim veseljem in veliko poželivostjo je na moj vrt gledal. Obene brinične vaje, kako bi se do plot podreti, skočiti ali kar si bodi, da bi prišel do mojega glavnega zelja. Zelja! Vabljive solate! Solate! Korenja! Korenja! Lepe detalje in druge zelenjave! Meni ni dano kozlove misli, brati. Zato lahko povem le, kar sem na lastne oči videl. In videl sem... Videl sem, kako gre Andraž Slamorezec nad mojega kozla lisca z burklami. Z burklami. Gotovo bi ga potolkel na žive in mrzve, če ne bi jaz pristopil v tistem hipu. Zgrabil sem Slamorezca za roke in mu takole govoril. Kakor je prepovedano hudobno dejanje. Pomni to ti, Luka Žernulja in tvoj požrešni kozel. Še daleč ni vse. Tisto popoldne sem nekaj kislega mleka posrebal. Skozi okno opazim, da je Lujevega kozla v brodu. Takoj sem njegovo hudobno namiro razvidel. Razkačel sem popadal. Ne vem, če biti ali kaj. In vzdivjal na plano s trnim namenom, da bom hudobnega Drnuljevega koza pošteno premikazil. Čeprav je ta prijazno meketal. Ja, seveda je prijazno meketal, ker mi nič hudega vajem od starniši kudi. Gotovo je pač menil, da mu bo Slamorezec plot odprl in bo lahko šel na njegov vrt. Tvoj namen bi tudi dosegal. Namreč, kozla pošteno premikastil, če me ne bi Drnulja, ki je močnejši od mene, za roko zgrabil.
tako pa sem prišel pred sodni zbor višnjanskih modrijarkov. Kaj ti hudobna volja je... Što pa te zimali? Što je pinčo? Što je pinčo? In naše mišto prepovedala tako hudobno dejanje. Če se sol pokvari, s čim se bo solilo? Če te pohujšuje leva roka, jo odsekaj. Vprašam vas, višnjanje, ali smo od nekdaj Boga boječi, redoljubni in pravični? Boga boječi. Mi smo sol zemlje. Svobodni smo! Svobodni! Če smo Boga boječi, redoljubni in pravični, poslušajmo, kaj pravi Bog in naši zakone. Deveta in deseta zapoved pravita, da ne smemo poželeti nič, kar ni naše, ampak našega bližnjega. Prepovedane pa so tudi vse hudobne misli. Prepovedane! Če torej misli, z buče ali zelje sneti, je pri Bogu tako, kakor da bi jih že snedil. Kot bi snedil? Ješ tako? Krumljev kozov lisec pa je poželel svojega bližnjega blago. On je pregrešno čez plod gledal. Torej, obsodimo ga na smrt. Ja! Ulja pa tega ni kriv. Pa njega ni bilo doma in, kar je še več, on je dober ponočni čuvaj. Dajmo mu samo 5 gorkih palic, po podplatih pa nič več. Še 5 palic! Višnjanje, višnjanje, še jaz bi besedo predstavil. Govori, starešina Žužnjav, če imaš kaj povedati. To je. Ko sem še jaz, v sami srajci in brez hlač okrog tekal. Takrat so bili časi v Višnji gori. Čiha držača. Takrat še nismo imeli studenca z deskami pritega. In sonce je bolj gorko sijalo poznati. Takrat smo imeli bolj urne noge, boljše oči in vse živote boljše. Kako sem hotel reči? No, kaj tukaj? Da, ja, pa Lukeš Drnulja je nič boljši kot njegov kot. To je dobar! Le ubimo ga in ga molimo, bo vsaj za drugič vedel svojega kozla dobro privezati doma, da se ne bo mogla škoda delati. Govori, starešina Gobežev. Kakšne so te besede, katere sem zaslišal? To niso prave besede. Poštimo, višnjanje moji, pošteni z ljudmi, da bo Bog z nami pošten. Milosti skažimo in pravico, da nam Bog milosti skaže in pravico. Ne srdoritimo se, da se ne bo On srdoritil. Višnjanje, kakor veste, imamo našega Božja. V veliki časti, kar je lepo in prav. Od njega, od našega Božja se čednosti učimo. On je pohleven. Toliko hišo ima, da jo seboj nosi. Roge ima, pa ne bode. Noge ima, pa ne kolovrati naglo. Ampak lepo in počasi leze, kot je prav. Ob kratkem nikomu nič žalega ne prizadeva. Še mi taki bodimo. Budimo še pa res. Višnjanje moji, če pa bi hotel kdo izmed nas, česar nas pa, sveti Bog obvaruj, našega Božja, drezati, cukati, ali Bog ne daj, pohoditi. Svojo hišo bi se skril in sam pri sebi dejal, Bog jim grehe odpusti, saj ne vedo, kaj delajo. Bog jim grehe odpusti. Posnemajmo svojega starega Božja, da se nam bo dobro godilo in nam bode dobro na tem svetu. Odpustimo Lukežu Drnulji,
Ne le smrt, temveč tudi tistih pet palic pod palico. Padajo. Pa kozlu listcu tudi odpustimo. Tudi. On je neumen, ne ve, kaj je prav in kaj greh. In če to storimo, višnjane moji, bode Bog se današnje in prihodne dni vesel, da je višnjo goro vstavljeno. Je povedal. Mi smo sol zemlje in luč sveta. Tako je, luč sveta. Ko bi šel, je prav govoril. Naj sodni zbor bo milostilu ga že drnuljo. In njegovega kozla listca. Ja, ubimo in umorimo oba! Ne! Milost! Ubimo! Ubimo ga! Ubimo ga! Razlužim na smrt kozlovsko! A ne! Poslušte, kdor je brez greha, naj prvi vrže kamen vam. Tako je! Odpustimo ima! Višnjanje, poslušajte! Kozel lisec nima neumane pameti, zato ga ne morete na vislice obsoditi. Kaj sem že pa to reči? Kozel lisec je zvitas. Um ima, pameti še več! Nima neumane pameti. No, višnjanje, povejte, ali ima kozel lisec človeško pamet? Nima! Višnjanje, povejte. Da ima kozel lisec pameti kozlovske še preveč! Poslušajte, kaj ko bi vi kozla lisca privedli, ga pretipali, preiskali in razvideli, ali ima pamet ali nima? Sodnik in župa našega slavnega mesta, prave za prvima prav. Kozla pretipajmo, preiščimo in sprevidimo pamet. Jurče Griža, privedi kozla lisca pred sodni zbor. Pa saj brca, epidorno sklep. Pa povleci, porini, kakoli, to je pravega zvora čas. Višnjanje, poglejte, kozo se je vlegel in zadnjo taco prav dobro za všesom popraskal. Kozov je neumen, to je na dlani. Ničesar se ne boji in ne ve, kaj bi storil. Tako se mnaša tisti, ki nima pameti. Kar poglej ga, kako je sam odmajal z glavo, čuješ, da ni neumaj. Kuka je, Ganja, to je na dlani. Ano, brcino je. Tugi kozliče, Ganja. Si ga videl, kako je stekel? To steče tisti, ki ima slabo vest. Kor pameti nima tudi vestine premore. Kor ima slabo vest, steče, kakor je stekel lise. Nima je. Nima je. Nima. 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 Nima pameti! Višnjanje, višnjanje! Imajo, pa še slabe po vrhu! Nima! No, vi povrte, kdo ima prav? Ta žužnjav ali ja? Žužnjav! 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 Rekli bo stegno, sloveč berač in vedeš višnjo gost, ki je prišel. On je mnogo sveta obhodil in ima od Boga poseben dar modrosti. Ter
je znal coprati, da zdravi obolevajo in polni umirajo. To pač. Ja, da sobi za vso Višnjo goro. Ja. Sicer se bomo še pobili. Ja, to bo najbolj prav. Da rekli bo stegno, nam bo pravičen sodnik. To je on. To je on. No, pa slišam. Višnjanje, tukaj je težko soditi. Zakaj? Greh je storjen in ni storjen. Ko bi bil kozo zelje požrl, tepli bi ga bili s palicami, da bi bil čutil. In Andraž Slamorezec bi zelja ne imel. Zdaj pa kozlo zelja ni pojedel. Slamorezcu ni nič škode. Greh poželjivosti pa ima vendar kozo nad seboj. Zato je kazni vreden. To je težko suditi. Tukaj je razsvetljiv, poslušajmo. Ker se kozel ni zelje mastil, pa bi se rad mastil. Ker je čez plot gledal, pa ni mogel čez plot. Zato naj bo po svoji senci tepen z 9 udarci. Sodbo griča z 9 udarci po njegovi senci. Njegov gospodar Drnulja pa naj bo ta tepež gledal zavezanimi očmi. Ker je kozla slabo privezal. In zato, ker mu je ušel, zato bomo pol ure s palico zamahovali nad njim. Višnjanski Salomon! Vodi torej, kakor je razsodil slavni vedež Višnjegorski in kakor je zapisano. Kot je zapisano. Poslušajte, Višnjanje, ko bo sonce četrtič nad Višnjo goro stalo, gnali bomo kozla lisca in njegovega gospodarja Lukeža Drnuljo ven iz mesta, gor na hrib Peščenjak, kjer stoje slavne višnjanske listnice, ki smo jih postavili zase in za svoje otroke. Tam bo kozel lisec upričal višnjanske množice, tepen po svoji senci. Po senci. Lukeš Drnulja pa bo tepež gledal z vezanimi očmi in mi bomo s palicami zamahovali nad njimi. To je poštena in pravična sodba. Po njej se bo slišalo daleč, koliko to stolečem pa užu. Pa v višnjanskem loncu in v njegovim sodi. Da v glasoviti češnji, za katero ne vemo, ali rodi črnice ali zrnice, ker jih otroci vse le zelene pojedo. Ta poštena in pravična sodba je lahko resnično v ponos. In Bog je danes lahko resnično vesel, da je Višnjo goro ustvaril. Thank you.
je težko slediti. Pa ko so le pametnejši? Od tebe! Pa sem že hotel reči? Ne! Priklon! Zapiši! Zapiši! Prepovedana, kakor je prepovedano hudobno dejanje. Slovenskega kulturnega praznika navdušeni z Jurčičevo humoresko. Polna dvorana navdušenih gledalcev je najlepši dokaz, da smo vas pogrešali na odrskih deskah. Režiserki Fanica Puder je tudi tokrat uspelo zbrati odlično igralsko in tehnično ekipo in usklajevati skupno delo. In verjamem, da po nekaj letih premora ni enostavno začeti z delom, zato res najlepša hvala, pogumno naprej in iskrene čestitke. Čakaj.
godbe Moravče, ki so slavni kozlovski sodbi dali še pomembnejši pečat. Pa jim je pomagala maskerka Mateja Šteterc. Senska osnova in rekviziti, ki so se lepo prepeljavali po odru, so bili zaupani Žanu Gregoriču in Milanu Urbanija. Na balkonu so se za zvočne in svetlobne efekte trudili Franceca Puder, Andrej Orekek, Martinca Puder in Benjamin Štefan. Če vas je na plakatu ali gledališkem listu v obisk predstave prepričal simpatični kozliček, vam lahko predstavimo še avtorja, to je naš mladi umetnik Jernej Capuder. Oblikovanje vabil, plakatov in ostalih promocijskih gradiv pa je bilo tudi tokrat zaupano Mojci Konavar. Hvala pa tudi občini Moravče za pomoč in posluh pri izvedbi na vseh naših projektov ter župniku Kancijanu za uporabo prostorov za gledališke vaje. Seveda pa je vse naše delo za manj, če ga ne moremo biti z vami, spoštovani obiskovalci. Zato res iskrena hvala za obisk. In če vam je bila predstava všeč, povejte naprej, kajti jutri ob 17. uri je ponovna priložnost za ogled. Lep preostanek večera vam želimo in lahko noč. Vsaka podobnost.